16. decembra leta 90, kaj je bilo takrat osamosvojitev valda. V Jugoslaviji so bile Hrvaška, Slovenija in Srbija, pa to še ni vse, z nami še Črna Gora, Makedonija in Bosna so bile. Ki pa je bilo to v Sloveniji, tako kot zdaj že vemo vsi. Hotel smo odcepati se in tukaj ni došale, drugače naše ulice prazne bi ostale. 23. decembra smo glasovali in si izbrali, da samostojna država bomo postali. Takrat mi skupaj smo se zbrali in svojo nacionalno težnjo pokazali. Pokazali smo nacionalnost in pretvorili svoje sanje v realnost. Govorili so, ni šans, da nam rata, pa poglejte nas, en mesec kasnej, parlament že odpira svoja vrata. Vsak Slovenec je takrat zbral pogum in niti eden od nas ni bil vohun. Vse je bilo čist easy, samo vzameš listek, za trenutek pomisliš in obkrožiš da, pa v skrinjico vržeš ga. V nas rekli da, ker hotel so, da Slovenija samostojna država bi bila. Drage učenke, učenci, spoštovani starši in vsi zaposleni na osnovni šoli Log Dragomer. Za nami je še eno zelo naporno leto, v katerem so tako naše osebno življenje kot delo v šoli najbolj oblikovali razni odloki in ukrepi vlade zaradi preprečevanja širjenja koronavirusa. Ponosna sem, da imamo na šoli tako prizadevne, delovne in razposajene učence, njihove starše, ki svojo energijo in trud vladajo v njihovo vzgojo, ter seveda vse zaposlene, ki po svojih najboljših močeh skrbijo za njihovo vzgojo in izobraževanje ter drugo. Hvala vsem, ki ste naše delo in osnovno poslanstvo razumeli in jim pri tem tudi pomagali. Pred nami so božično-novoletni prazniki, ki so jih tako kot vsako leto najbolj veselimo, se nas bodo obiskali dobri možje, obenem pa jih bomo praznovali s svojimi najbližjimi in se tega tudi veselili. Vsem učencem, staršem in seveda zaposlenim iz srca voščim lepe praznike. Želim vam veselo, zdravo in čim bolj brezskrbno leto 2022. Malo imam že dosti celofanov in selotejpov. Koliko daril in časa imamo še pred sabo? Ma dej, podej mi že ta flomaster. A kreta, tukaj nekaj ni v redu. Ne, to res ni več okej. Okay. A ni na svetu že zadost plastike? Vseh teh igrač se otroci naveličajo že po, ne vem, par dneh. Kaj pa če bi letos naredili kaj drugač? Kako to misliš? A se ti ne zdi, da bo Ladeja razočarana, če ne dobite šeste barbike? A se ti sploh poslušaš? Kam bo dala še eno barbiko? Že tako ne mora več garaža zapreti, ker so povsod same igrače. Joj. Če že škrati tako razmišljamo, potem je res treba nekaj narediti. Cogito ergo sum, oziroma mislim torej sem zavajal. Latinščina je bila včasih... Lenko, dej nekaj že s temi svojimi forami. Imamo pomembnejše reči od tvoje latovščine. Mam idejo, kaj pa če bi letos otrokom podarili trajnostna darila? Trajnostna? Kaj to sploh pomeni? Ja, da trajajo in niso škodljive za okolje. Vidim, da ne razumete čist natančno. Glejta in se učita. Ladeja, povej mi, a zbra letos kaj pridna?
Ja, mami sem pomagala pri kuhanju, očetu v garaži, v babici pri šivanju in... Okej. A lahko zdaj poveš kaj izvirnega mogoče, no? Ja, no. Poleg tega sem gledala tudi vse serije na Netflixu. In to sam zato, da bi se naučila boljše angliško. Aha, no to je pa že bolje. Vsi te tako zelo popolni otroci so že čist iz mode. Torej Netflix, ha? Me veseli, da se tako rada izobražuješ. Kaj praviš, da te za letošnje božične praznike nagradimo s celotno ročnino za National Geographic in to v tiskani izdaji? Ja, hvala, kaj. Hurra, božič prihaja. Zdaj razumem, torej iz otrok izvlečemo resnico in jih temu primerno nagradimo. Čakajte, zdaj bom pa še jaz poskusil. Učenka Teja, kaj si pa ti letos lepega ušpičila? Veliko sem se učila, pomagala stari mami na vrtu in vsak teden pomila kopalnico. No, zdaj pa prosim, pridi k bistvu. Poleg vseh teh čudovitih del, sem vse stene svoje sobe polepila s korejskimi pevci in do potankosti poguglala njihove telesne višine in celo številke čevljev. Teja, nisem vedel, da v sebi skrivaš takšno radovednost, da bi lahko še naprej s takšnim zanosom raziskovala zanimivosti Orienta, ti škratje podarjamo tečaj korejščine. In to dvakrat tedensko. Na koncu semestra pa boš dobila izpit, kjer boš lahko pokazala, kaj vse si se naučila. Kaj pa to? Jaz se grem kar pripraviti na tečaj korejščine. Pa želim vam srečen Božič. Moram zdaj še jaz probati. Tako kot živali daljnega vzhoda,
smo tudi mi v njihovih mislih le živali. Torej, da poprašam tebe, Luna, kaj lepega si počela v minulem letu? Vsako nedeljo sem nalupila klompir za nedeljsko kosilo, namočila solato, pomila posodo in med miljenjem vesno zapirala pipo. Kot vsak učeni človek ve, da je bistvo v čem skrito, zato povej tudi drugo plat resnice, otrok. Tu sem zato, da te poslušam. No ja, če povem po resnici, sem si tudi redno gelirala nohte in vsaj enkrat na teden naredila francosko manikuro. Aha, očitno si zelo talentirana na področju ročnih spretnosti. Zato imam zate prav posebno darilo. Za piljenje, a štekaš? Za piljenje tvojih veščin ti poudarjamo bon za Bauhaus, kjer boš lahko kupila orodje za izdelavo svoje lastne shrambe lepotnih izdelkov. Če pa to ni cool. Thanks, le kdo si ne bi želel bona za Bauhaus. Upam, da bo leto zapadlo vsaj kaj snega, da bodo prazniki vsaj približno taki kot nekoč. Snežinke, kje ste? Zdaj to. Nekaj sem slišal o trajnosti, plastiki in preveč daril. Niti Božič ni več to, kar je bil. No, čeprav, že vrsto let razmišljam o tem, pa si nisem upal na glas reči. Na začetku moje kariere so se otroci z darili igrali še celo prihajajoče leto. Zdaj pa ima veselje, da igra šele 2 dni. No, najbolje, da še jaz poizkusim tale New Age. Kje je kakšen otrok? Žuja, jaz sem prišla povedati svoje dobra dela. To pravi naslov? Seveda, seveda. Kar pogumno, otrok moj. Ok, torej. V letošnjem letu sem si vesno umivala zobe 2x na dan. Uporabljala sem tudi zobno nitko. Potem vsake 14 dni sem si zamenjala posteljnino in nikoli se nisem skregala z bratom. Mogoče zdaj možno pretiravam. Ja. Naprej. Kaj počela ta prava Izabela, ki ni tako zelo popolna? No ja, včasih se zgodi, da starši nočem lahko noč, pa ga še pod 2 ure in ure budim telefon. Jutri se ne moram zbuditi. Tole pa kliče po ukrepanju. Zdaj je čas, da ti podarim celo zbirko Cankarjevih knjig, da boš lažje zaspala. Cankarjeva dela, da sem to hotla. A lahko saj božične pravljice? Bomo še videli. Thank you.
Grinta, tole si pa super izpeljal. Jaz bi se tudi rad preizkusil. Otrok, otrok. Ja, kdo me kliče? A je to prav povezava z novoletne želje? Ker jaz sem bila letos res tako zelo pridna. Vsak večer sem prebrala vsaj 15 strani knjige za bralno značko. Vedno sem imela narejeno domačo nalogo. Za ocenjevanje pa sem se učila že en teden prej. Zato imam same petice. Eva, zate porabimo popolnoma drugačno darilo. Tole pa zveni resno. Škrati te pošiljamo na izlet presenečenja. Hitro spakiraj in ne pozabi na kopalke in skibucke. Rabim se bo tudi učbenik? No, pustimo zdaj to in prisluhnimo. Božič!